Spoznajte tri različne tekaške modele ASICS, ki so v barvah jutranje zarje. To so ASICS Gel Nimbus 23, ASICS Kayano 27 in ASICS Nova Blast. Gre za dva klasična tekaška copate, od katerih je prvi neutralni, drugi stabilnejši. Tretji pa je sodobnejše oblikovan, hitrejši, odzivnejši model. Vsi trije modeli so izjemno razkošno in natančno izdelani in v sebi nosijo duh sodobnosti, ki jih prinašajo nove tehnološke rešitve materialov in njihove pametne, na mnogih izkušnjah temelječe, premišljene uporabe. Skupne kvalitete vseh treh različnih copat so te, da imajo izjemno nežen notranji del, ki na otip daje zelo prijeten, gladek, žameten občutek. Ta lastnost pa je še toliko bolj pomembna za tiste, ki imajo sicer pogostejše težave z žulji. Vrhnji del je zelo zračen in večplasten. V prednjem delu so vsi trije modeli srednje široki in so tako primerni za veliko večino tekačev. Spodnja plast podplata je iz gume, ki ima zelo dober oprijem tudi na vlažnih tleh. Nama so žareče žive barve všeč in jih rada obujeva. Če morda prisegate na bolj umirjene barve, pa lahko te tri modele najdete v Intersportu tudi v takšnih barvah. Stecimo novim izzivom naproti. Stecimo jutranjo zarjo in se veselimo vsakega koraka. Hvaležno! Prav s vsakim korakom pletimo stik s sabo, zemljo in nebom.